Ole, živijo, Bog, blagoslovi, Sloveraj. Zdaj vam moram povedati, kako je prišlo do tega, da se na Facebooku izvaja taka cenzura, lažnive prijave. Zaradi tega le možakarja, ki je lansko leto v Davosu, rekel, da je treba Facebook nadzirati in to je on izdatno plačal vsem, ki so sklenili pogodbo z njim. V vseh državah, po celem svetu, v Evropi in Ameriki. To si lahko pogledate na Alternativ Media blog. Kdo je George Soros in njegov vpliv v Sloveniji in ostalih državah? 21.2016 je bil članek objavljen. The Puppet Master. Zdaj gremo pa pogledati na moj račun. Da boste videli, ko sem včeraj dobil lažni v Facebook in ljubljanske izdajalce, ki delajo za Soroša, mi bojo izgubili državljanstvo in sojeni bojo po zakonu o izdaji. YouTube je tudi začel cenzuro in so mi včeraj poslali sporočilo, da mi bojo blokirali. Filmček LGBT se zahvaljuje plastiki in bisfenolu A. V 7 dneh ga bojo zbrisali. Sem objavil včeraj. Imate še gor. Časa bo še aktivni rajski vrtnar. Skratko, vse bi naredili, da ga ne bo več. No, če je tudi daleč nam se spolj z mačeto in siric, ridulce in ga zaplav. Smrt. Na eno vsebino so mi dol zbrisali, to je vse Soros kriv, da te vedel, kjer ga loviti. Potem so mi blokirali včeraj zasebna sporočila. Nekaj sem govoril z Ivanom Bolfokom generalom. Tukaj imate dokaz, da sem jih zaprl sporočila. Ob 21.48. No, jaz sem potem stravil naprej, si hotel pritožiti na Facebook, ampak naša obveščevalna služba ne dovolj poslanih pritožb na Facebook in potem sploh ne moš nič reagirati, ne? No, tukaj sem jim potem poslal. Error is by you, not me. You make war criminal and will be persecuted before God Almighty in Jesus name, amen. Evo. Tukaj je dokaz, da nisem mogel poslati pritožbe. Could not process your request. We could not process your request. Please try again later. Sprav ne moramo sprejeti vaše pritožbe. Probajte kasneje. Da se bi spet nekaj poslati. Someone you are not connected to just commented on your public post. You can always change this as on settings. Še eden hoče na mene prijeti. Skratka, general ima blokirane osebne sporočile in potem se je Ivan Bolfik javil meni, da se govorila. Evo, potem je bilo... Tale objava. Potem so na tole holokaust počasne smrti, dokaz, da vas vlada zastruplja, LGBT se zakvaljuje plastik in bisfenolu A. Pogledajte si ta posnetek, videli boste, da je vsa hrana pakirana v tem embalažu zastrupljena, da delajo depopulacijo. No, potem sem hotel ta posnetek poslati na tednik demokracija in so mi javili napako, da je tudi sabotaža obveščevalne službe, ki jo plačuje Soros v Sloveniji. Konec tekme, lahko je, ker sem pa premagal. Pomagal sem jih pa tako, da so mi oni potem spustili tole sporočilo naprej po eni vodi. Da? Vem še naprej, no. Potem tukaj Guido Novak ima blokirano zasebno sporočilo, da se mi bilo jasno. Tako oni sabotirajo, da se mi ne moram pogovarjati. To je človekova pravica, svobodi izražanja, zbiranja, zdrževanja in pogovarjanja, kar še so vse stalo slovensko, tako da so napovedali vojno civilnemu prebivalstvu. To so vse dokazni gradili za njihovo obsodbo. Potem je tu... Spet nisem mogel, ne... Še enkrat sem dal pritožbo, ker nisem mogel zvidetem Novakom govoriti na zasebnem sporočilu. Sem tole postal, spet nisem mogel poslati. Potem imamo pa še tole, Slovenija zbudi se, blokirane zasebne sporočile. Skratka, blokirajo čisto vse možno, kršijo se vse možne sporočile. Zakonodajstvo.
tukaj sem pošiljal potem od Uroša Bukovca z najmenje zveri, ki je eskodiral. Poglejte, na komor nisem mogel poslati, napaka. Skratki, to je vse Soroš odgovoren za to nadzor in kršenje slovenske ustave in seveda lanskih izdajalcev, ki so na Sorošovi plačilni listi. Kaj ne vam še povem, nač tole je pa še fajn bolela glava in ne bojem uspel, če pride Slovencev, ko se je opet izgleda, da je človek na vojno. V svetu vojno bomo šli. Je direktno ročil, da on denar tiska, ko skret potira, razumete? Evo ti, naši očetje so častili Boga, na tej gori vi pa pravite, da je kraj, kjer ga je treba častiti v Jeruzalemu. Jezus je rekel, veruj mi žena, da pride ura, ko ne boste častili očeta, ne na tej gori, ne v Jeruzalemu. Vi častite, česar ne poznate, mi pa častimo, kar poznamo, kajti odrešenje je od Judov. Pride pa ura in je že zdaj, ko bodo pravi častilci častili očeta v duhu in resnici. Prav takih častilcev si namreč želi oče. Bog je duh. In kateri ga častijo, ga morajo častiti v duhu in resnici. Evo, bom kar zaključil. Bom dovolj jezal.